V aprilu imamo seveda že sončevo energijo v ovnu, to se pravi podjetno, tudi oranje tam. Sonce se seveda potem seli naprej, vendar pa, če pogledam nekaj teh planetarnih energij, torej, če govorimo o mesecu, seveda je osnovno izhodišče, je 1. april ob nič nič, tako se pač stvari streže, tako so zapisane te kode. In vendar se potem stvar razvija naprej. Torej, april vsekakor smatram za neko obdobje, v katerem se bo zelo nihalo, katere informacije, katera smer bo prevladala. To se pravi, po eni strani tisti, ki vedo, kaj hočejo, kako napraviti, in tisti drugi, to je kot neke vrste nadgradnja tistega, kar je bilo povedano v marcu, tisti drugi, ki tudi hočejo imeti zraven nekaj ali možnosti ali vpliva, tisti, ki hočejo, da se jih ne bi pozabilo oziroma da ne bi ostali zunaj tega procesa. Tukaj ne bo več toliko govora o odpovedovanju, ampak že čisto o konkretnih vrednostih in konkretnih rešitvah. Kolikor bo šel april naprej, se bo predvsem v času nekako med 15. pa 21. 22. aprilom bo prišlo do neke vrste prevrednotenja oziroma že o čisto konkretnih stvareh se bo lahko govorilo. In če o prvi polovici aprila lahko govorimo kot o določenih napakah, marsikatera stran bo naredila napak ali ena ali druga. Torej zaradi pričakovanj, zaradi tega, ker recimo so pritiski, kaj vse je treba narediti preveliki, zato bo najverjetne prišlo do marsikatere napačne odločitve in potem jasno tudi do velikega revolta. In vendar sem prepričan, da v drugi polovici aprila bo neke vrste konsens večji ali pa stabilizacija celega stanja. Se pravi, počasi se bojo že stvari razbistrile, da bo položaj jasnejši, na čem smo in kakšne so naše možnosti. Jaz bi s tem horoskopom razmišljal tudi o tem, da predvsem po 21. 22. ko bo mlaj v biku, to pomeni, da bo sta in sonce, luna, se našla na samem začetku bika, kjer pa bo takrat tudi že Venera, ki je v biku doma, ker bo takrat tudi že recimo Jupiter, ki nima slabe pozicije tam, in ker bo recimo istočasno tudi že Merkur prišel v ovna, to se pravi z neke vrste jasnimi idejami, da bo takrat prišlo do neke stabilizacije ali pa principa, ko se prah poleže in je pot jasna, kakšne so možnosti. In zato mislim, da v tisti drugi polovici aprila, da tudi teh nasproti antagonizmov ne bo več tak velikih, ampak bo neprimerno večji konsens, kar se poti tiče, v kateri smeri gremo. To se mi zdi neka osnovna informacija. Še nekaj, mislim, da ne bo več toliko iskanja sovražnikov, kdo vse je kriv za vse, kar se je nam zgodilo, celo recimo vračanje stalno nazaj, ki smo mu priča že leta in leta, mislim, da bo aprila počasi demode ali pa upajmo, da bo to za dlje časa, da ne bo samo odloženo za nekaj časa, ker na koncu, če se borimo s realnimi problemi tu in zdaj, nam pravzaprav nobeni stari nasprotniki ne pridejo nič prav. In tukaj, s tem močnim principom bika, ki ga je videti v tem horoskopu, kajti tudi sonce gre v bika, tudi ostali njemu bližnji planeti v tem času, v drugi polovici aprila govori o konkretnih stvareh, to se pravi o problemih, ki so jasni, opredeljivi in se jih lahko lotimo, kajti vemo, kaj je storiti. In še nekaj, mislim, da bo vsaj začasno, zdaj ali bo ta stvar samo dogovorjena za nekaj časa, to se pravi dogovor, dajmo si pustiti čas, da vidimo, če bo rezultati čez čas boljši, ali pa morda celo zaradi približevanja stališč za to, da bi trdnost bila večja, predvidevam seveda tudi zaradi tega, ker bo trdnost morala biti večja zaradi vplivov od zunaj,
To pomeni tudi pričakovanja od zunaj so dost velika, to pa bi lahko tudi malo ohladilo naša notranja nasprotja, torej recimo govorimo o Evropski uniji, ki ima tudi seveda svoje probleme, pa tudi seveda svoje pričakovanja, ki se ne more kaj dosti z nami ukvarjati in predvidevam, da že zaradi tega bomo znali aprila neprimerno bolj stopiti skupaj in pa skupaj reševati neke konkretne probleme. S tem, da mislim, da finančna situacija pri vsem odpovedovanju, ki je bilo že zadnjega pol leta najavljeno in ki se bo seveda tudi že izvajalo, bo ta finančna situacija prinesla, da bomo te finančne težave z odpovedovanjem, vred ali zategovanjem pasu jemali neprimerno lažje, a zaradi tega prepričanja, da ni to samo posledica tega, da nam nekdo nekaj hoče ali pa da hoče nekdo obogateti na naš način, mislim, da se bo v nekaj mesecih izkazalo, da se na račun malega ne da več kaj dosti obogateti in da tudi ta opcija pravzaprav na nek način želi stvar speljati v eni boljši smeri. To pa je že neka garancija, da bomo najverjetneje vsi bolj za stvar, kot smo pa bili še pred mesecem ali dvema. In predvsem seveda, če je še v mesecu marcu bil čustveni princip jemanja stvarnosti razmeroma zelo močen, zelo močno poudarjen, bila je zelo močno napeta luna recimo v marcu, v aprilu ni več. To se pravi, v aprilu bo že iskanje, kako bi recimo svoje lastne finance, vsak zase, nekako znotraj novih zmožnosti zase poskrbeli tako, da nas recimo ta situacija ne bi toliko prizadela. To pa pomeni, da čim več teh ljudi je zadovoljnih s tem stanjem oziroma ga sprejema, tem manj je napetosti v narodu, tem manj je napetosti v naši stvarnosti in tem več je stabilnosti. In še nekaj, verjamem v to, da se bo v mesecu aprilu pojavilo, to je ena taka zelo specifična, se bojo nove možnosti in pa nove ideje, kako kreditirati, kako recimo finančno pomagati tistim, ki ne morejo, tisti, ki so na robu, čeprav recimo v času, ko se pogovarjamo o tem, se to še ne zdi nekako verjetno, ker vsi seveda se samo bojimo krize in pa vseh teh možnosti, ki pridejo. Jaz verjamem, da takrat se bo to že dalo. Še več, če naj bi, redko kdaj govorimo, ampak recimo o trgu, o nepremičninah in potem mislim, da aprila se bo ta trg sprostil in da bo po malem sramežljivo že začel prilično dobro delovati. Tako, vsak dan več sončka in zdaj smo že zajadrali v čas, pomladni čas, ko je sonce v znamenju ovna. To je za vse nas zanimiv čas, zaradi tega, ker pomeni, da je dvignjena raven volje, energije, moči, da nam je marsikaj lažje narediti in da se rodi neko novo upanje. Vedno se z soncem ovnom rodi neko novo upanje v smislu, sposoben sem, zmorem, grem in tako dalje. Ne? Zasploh z vsa ognjena znamenja je to en tak prijeten čas, ko dejansko lahko črpamo iz svetlobe in toplote in dolžine dneva novo energijo za nove podvige. Vseeno pa, če gledamo prav ta aprila, ne, imamo dva pomembna obrata. Eden je obrat Merkurija direktno, drugi obrat Marsa direktno. Na točkah, ko se planeti obračajo, čeprav vemo, da se obračajo samo gledano z Zemlje, da ne gre za dejanske obrate, pa vendar gledano z Zemlje in opazovano skozi tisočletja, kot astrologi opazujejo nebo, so ugotovili, da ko se planet ustavlja nekaj časa v premjeru, da je takrat najbolj zgoščena njegova moč. Ne? Lahko negativno, lahko pozitivno, ampak je najbolj zgoščena, najbolj intenzivna. No, Merkur se bo obrnil že na začetku meseca, 5. aprila, na 23. stopinji rib
in bo tam imel zelo zgoščujočo moč. In ker je v ribah, bo to velika moč intuicije, upogledov, lahko meditativnih uvidov in tako naprej. Ne? Ampak nekaj se nam zjasni, nekaj nam rata bolj jasno. In vsi tisti, ki imajo pomembne točke okrog 23. stopinje ribe, bojo še toliko bolj imeli te uvide in dojemali neke stvari tako zelo celostno. Ne? Ker Merkur v ribah nikoli ne razume, ne deluje na logični ravni, kot je njegova osnovna narava, ampak deluje intuitivno. Drugi tak obrat direktno je 15. aprila, je Marsov obrat. Pri Marsu, ker se to dogaja manjkrat, ker je manj pogosto, v primerjavi z Merkurjem in ker je Mars v osnovi tudi bolj intenziven in bolj konkreten planet, če koga čutimo, konkretno čutimo Marsa, bo v tem času, obrača se pa na tretji stopini device in to v enem širšem kvadratu, že separativnem z Venero, in enem približajočem se kvadratu z Neptunom, ki ga nikoli ne doseže. V tisti točki je ta Mars zgoščen in lahko marsikomu pomaga narediti tiste reze, narediti tiste obrate, začeti stvari na novo, dvigant voljo do te mere, da se človek postavi zase in da naredi ene premike bolj pogumne, bolj drzne, kot bi drugače. Čeprav vsi govorimo v času retrogradnega Marsa, da to čas zahrbtne energije, šibke energije, ne? Ampak ko je Mars stacionaren in se obrača direktno, je prvo neko olajšanje za vse nas, drugo za tiste, ki imajo te točke bolj poudarjene, pa neka nova borbena moč, da se neke stvari, ki se jih je dolgo odlašalo, končno tudi naredi. Ne? Naprej, kar je še pomembno, ta mesec 8. aprila imamo kvadrat Venere in Marsa. To lahko zagibljiva znamenja prinese kakšno nesporazume v ljubezni in je treba malo bolj usklajevati, najdeti način, kako se približati ljubljeni osebi. Ne pričakovati, da bo to kar lahko, da je treba malo se bolj potruditi. Drugo, kar je, pa je 10. aprila, imamo Venero sekstil Uran, to prinaša nenavadna, nepričakovana, vznemirljiva doživetje v ljubezni, igrivo in zabavno, druženje, za vse ustvarjalne procese, tako spodbudna energija. In pa še Sonce kvadrat Saturn, to je pa 16. april, to je pa bolj za kardinalce naporno. Pomeni pa, da je treba neke nove odgovornosti vzeti, da mogoče kakšne stvari, ki ne bojo šle tako, kot smo si jih zamislili, ne bojo napredovali na ta način, da bo treba neko drugo pot ubrati za prid do svojega cilja, do željenega cilja, ali pa celo pretehtati in premisliti, če je cilj res ta tisti, ki si ga želimo. Ne? To lahko na čustveni ravni malo zmanjša občutek samozavesti, rodi nek dvom vase. Zone je to super mesec, prvo čutili boste svojo moč, svojo voljo, sploh potem, ko se še Mars obrne direkt, je še dodaten poriv za vse, sploh, ker je to vaš vladar, boste preprosto bolj odločni, bolj močni, bolj energični. Venera je v vam prijetnem znamenju, pomeni bo več smeha, bo več dobre volje, bolj lahkoten odnos do ljubezni, do življenja, do druženja in tako naprej. Tudi Merkur bo v drugi polovici meseca v vašem znamenju, pomeni, da boste bolj družabni, bolj komunikativni, lažje se izražali, lažje, hitreje mentalno delovali, tako da nasploh v redu mesec. Zdaj znamenje Bika je tako, da ta mesec nekako še ni čist tisti vaš, ne, v celoti. Mogoče na koncu meseca boste malo bolj čutili te podpirajoče se energije, ki vas podpirajo, več notranje moči. Zdaj v tej fazi pa boste predvsem osredotočeni na delo, na praktičnost, torej kako neke stvari doseči. Ne. Zdaj v prejšnjem mesecu sem rekla, ste imeli dober mesec in ste imeli dobre pogoje za stvari narediti, torej tisto, kar ste takrat začeli, bo zdaj čas, da vidite, koliko je to realno in da s pridnim delom, s pridno vztrajnostjo tudi sledite temu cilju. Ne? Naprej znamenje dvojčkov, lušen mesec,
prekrasen, Venera gre po vašem znamenju, pomeni, da boste bolj igrivi, bolj veseli, bolj družabni. Ta ljubezenski del bo bolj lahkoten, ne bo tistih bremen velikih, bolj na hec se skupaj obrniti. Venera sekstil Uran vam bo 10. aprila prinašala nove možnosti za ljubezen samskim, tistim, ki ste pa v odnosu, pa pomeni, da si ga lahko malo popestrite in uživite in tako naprej. Seveda odvisno se od vas, na kaj se boste obračali. Tudi Mars s 15. aprilom, ko se Mars obrne direktno, bo za vas veliko olajšanje. In še vedno bo treba neke stvari zboriti in se postaviti, predvsem v odnosu z domačimi, ampak tukaj bo šlo nekako lažje. Z manj, rečemo, lažje boste to izrazili, lažje povedali, lažje pokazali. Ne? Sončeva energija vas podpira, Merkur v ovnu vam daja tudi zagon in voljo, tako da to je tak zanimiv mesec za vas. Znamenje raka, po eni strani, ja, ta energija zagonska je, ne, podpira, vendar vse ne bo šlo čisto tako, kot si boste zamislili in zato bo treba tam vsaj okrog 16. aprila fino se zamisliti glede svojih poslovnih ambicij, so prave ali niso in ne za vsako ceno, prav na določen način, vedno so različne možnosti, tako da dejte se rajš malo širše pogledati, kje bi pa bila kakšna druga možnost, ne za vsako ceno, na področje, ki se vam kaže, da bo treba ogromno truda, pa še ne vem, če bo šlo. Ne? Tako da nasplošno je to tak čas, ko se bo največ doseglo z neko odločno, trdno akcijo, delom, vztrajnostjo. Ne? Zdaj naprej gremo na znamenje leva. Levi boste imeli en super mesec, končno se dočakali, da je tako ta energija vaša, ne? Da čutite voljo, moč, da greste v akcijo, da naredite stvari tako, kot znate in je to en prijeten čas. Tudi mentalno, druga polovica, ko enkrat Merkur vstopi v znamenje ovna, ko boste lahko stvari tudi malo bolj jasno, glasno povedali, tudi to vam bo koristilo in to je prijeten čas. Venera v dvojčkih vam tudi prinaša možnost velike nekomunikacije, prijateljskega druženja in tudi lepih odnosov, bolj veselih odnosov. No? Tako je, device, boste še, vas bo še predelujete. No? Zdaj, ni nujno, da imate sonce tam, lahko imate tudi ascendent ali pa luno, ampak če imate bolj poudarjeno znamenje device, to pomeni, da še predelujete. Ne? Da predelujete Marsov obrat na direktno, bo pomagal. Ne? Bo pomagal, da boste neko zadržano jezo, zadržano napetost le znali nekako usmeriti v akcijo, v delo, v pomembne premike, pomembne lome in tako naprej. Ne? Torej se bo dalo konstruktivno izkoristiti. Vendar vmes bo pa še trenutki jeze, napetosti, tam okrog 8. aprila je tudi možnost težav v odnosu z ljubljeno osebo, ne znati pristopiti, imeti rad, pa ne znati pokazati in tako naprej. Tako da, ne, če se le da ne prevelike drame, ker se tega tiče delati, ker se stvari obrnajo, ker to ni dolgoročno, to niso dolgoročni vplivi. Tudi Merkur vam bo še malo nagajal, no? Kar pomeni, da bo treba še ene stvari za nazaj narediti in da bo tudi čustva, da bo mentalni del še vedno močno pod vplivom čustev, ampak to v drugi polovici se počasi odmakne. Gremo naprej na znamenje tehnic. Znamenje tehnice boste imeli v odnosih največ težav. Včasih bo ta druga plat, ovnovska plat, nasprotna stran udarila ven in boste delovali arogantno in jezno in tako, kot vas ne poznamo, a ne? Z enimi drugimi odzivi. In tam nekje sredi meseca imate lahko tudi občutek, da se ne ceni vašega dela,
da se ne spoštuje dovolj in tudi kakšen občutek manj vrednosti. Vendar gre tako za zelo mehne vplive, Venera vas pa podpira, ves čas to pomeni, da boste vseeno zgledali urejeni, lušni in zanimivi za druge in da če se le malo odprete druženju, bo tudi potem več energije za vse ostale projekte, ki jih je treba narediti, ker se vemo, kako je s tehnico. Ne? Tehnica se hrani z veseljem, smehom, druženjem in zabavo in tako dalje. Škorpioni ste v taki fazi, ko bo delo na prvem mestu, ko druge stvari niti ne bojo toliko izpostavljene, izražene, zdaj ta obrat Marsa, koliko ga boste čutili, po moje, samo na ta način, da boste lažje uresničili vse tiste projekte, ki ste si jih zadali. Podporo imate še, tako da kar pridno naprej. Ne? To zasebno področje pa mislim, da bo malo, da bo šlo v drugi plan, da ne bo najpomembnejše. Ne? Tudi znamenje strelca ima v bistvu zelo spodbudno obdobje, v enem težjem, širši gledano težjem obdobju bo to en tak prijeten mesec, polna energije, dovolj odločnosti, po drugi strani Venera na nasprotnem znamenju lahko tudi prinese v čustvenem smislu kakšne odnose, priložnosti za odnose in tako naprej. Tam okrog 8. aprila so možne težave v partnerstvu, pa da se ne da čisto v celoti uskladiti. Ampak takoj zatem, 10. aprila, je že Venera sekstil Uran, kar pomeni, da bo to neko napeto že obrano v drugo smer. Ne? Tako da jaz mislim, da v ljubezni bo vseeno prej prijetno kot ne. Poslovno bo zelo spodbudno v komunikaciji, pa druženju, pa intelektualnih zadevah, pa druga polovica bolj uspešna. Kozorog ima veliki izzivov. To bo obdobje, ko ste imeli veliki izzivov. Energijo boste imeli, tudi projekte jasne, ampak se bojo postavljali neke ovire in se bo treba boriti. Zdaj, to je pač tak čas in je mogoče boljš, kot da se umaknete vase, da kar se soočite z realnostjo, s težavami in iščete nove poti na poti do cilja. Ne? Včasih nas prav točno taka obdobja, ko se nam postavijo vire in se nam zdi, da ne gre nikakor naprej in da nam drugi ne dajo tistih priložnosti, ki jih rabimo. Včasih so to najboljši časi na svetu, dolgoročno gledano, ker nam to da možnost, pa da poiščemo take rešitve in take možnosti in take ljudi, tako okolje, ki nas bolj sprejema in bolj spoštuje to, kar počnemo in to, kar smo. Ne? Tako da to ni nujno slabo dolgoročno gledano. Če gremo naprej na znamenje vodnarja, spet tudi za vas bo en tak lušen mesec, energije bo dovolj, stvarjalnosti dovolj, družabni boste zelo, imeli boste možnost poznavati novih ljudi, samski boste imeli možnost novih ljubezni, vznemirljivih doživeti, tam okoli 10. aprila še najbolj. Ampak tudi drugače, tako da zanimiv čas. Ribe, vas čaka še nekoliko naporen mesec, vsaj prva polovica. Tako je, da Marsov obrat vam bo dal nov zagon, novo moč, se ne boste počutili več tako ujete. Ne? Zdaj predvidevam za vam je 2-3 meseca nekrenega občutka ujetosti, da vas drugi komandirajo, ne? Da vas drugi nadzorujejo in ukazujejo, kako bo vaša počla. Ne? Zdaj pa tale Marsov brat bo sprostil to energijo in vam dal več moči, da se boste postavili zase, da te uporabiti tam okoli 15. to zbrano energijo. Zdaj, čeprav cel mesec se Mars toliko mal premakne od 4. do 5. stopinje, 4., 3., 5., ne? Tako da res cel mesec je stacionaren, se čist malo premika, tako da to je nabita energija in to energijo je pametno uporabiti za tiste spremembe,
ki jih v srcu res močno čutite, ne? Da naberete pogum za te obrate in te spremembe. Tako da tudi v ljubezni zna biti velika hrpenenja, pa ne prave rešitve za njih, ne pravi obrati, tako da kar potrpežljivo, to je samo obdobje, to gre za krajši, kratko trajni vpliv, ne? Ni konec sveta, vse se obrne.